Naši dragi člani in članice Univerze za tretje življenjsko obdobje in pa seveda vsi ostali, ki nas spremljate v tem deževnem, čudnem popodnevu, ampak vsekakor to popoldne se bo izboljšalo definitivno, ker je z nami en izvrsten gost, verjetno ga že poznate z kakih reklam, pa v zadnjih mesecih je na vaše domove njegova restauracija dostavljala vrhunsko kulinariko. Z nami je vodja restauracije Pavus na gradu Laško, šef Marko Pavčnik, ki bo spregovoril o eni zelo aktualni in zanimivi temi, in sicer o spomladanskih divjih zeliščih v kuhinji, kako jih uporabljate, kakšne so njihove zdravilne lastnosti, ki jih lahko naberete, in pa seveda, kako dobra zelišča ločiti od tistih nedobrih, ker vsak si, noben si ne želi, da bi se romantična večerja v dvoje končala na urgenci. A ne? Tako da dajte ga poslušati. Marko bo spregovoril o teh zeliščih, ki so tudi njegova strast, in kot je ponavadi pri teh predavanjih, kadar gremo v živo, smo v živo na Facebook strani Univerze za tretje življenjsko obdobje, in kot je navada, lahko med predavanjem tudi gostu zastavite kakšno vprašanje, ki mu ga bom jaz potem prenesel in bo seveda odgovoril nanj. Jaz upam, da boste uživali, prepričan sem, da boste, in Marko, izvolite, ker predajam besedo. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Evo, se tako ste me že predstavili s Markom iz Laškega. Se pravi, danes bomo govorili o divji hrani, ki je v bistvu tako nekako moja straža na zadnjih ene 10 let, no, ampak tako zelo intenzivno pa se 8 let. Tudi moram povejati, pač tako tudi jaz iščem znanje druge, se pravi, jaz pač najprej sem, da malo povem, kako in kaj, ne. Začel sem z knjigami, potem pa sem nekako sodelovanje povabil Darija Korteze, on je pač na tem področju precej, oziroma nič precej, ne poznam bolj izobraženega in bolj sposobnega človeka na tem področju. Se pravi, on je en redkih, ki se ukvarja z divjimi zelišči oziroma travami oziroma rastlinami na takšen vidik, ki je bolj za prehrano, manj zdravilno, ne, se pravi, pač mene zanima bolj ta prehranski vidik, kako uporabiti, kaj je užitno, predvsem kaj je užitno, no, iz prve vrste z njim sodelujem, da mi pove, mi dva hodimo, gremo ven v gost na travnik in tako naprej in mi pove v bistvu, kaj je užitnega, kaj ni užitnega. Potem to nekako skupaj tudi probamo, a ne, in potem je pač vprašanje, je to kulinarično zanimiva stvar ali ni zanimiva, ne. Se pravi, jaz sem danes nabral, zdaj je v bistvu perfektni čas za nabiranje divjih rastlin, ne? Tako zdaj je v bistvu najboljši letni čas. Nekje, zdaj sem štel, sem jih nekje 22 različnih nabral. Nabral sem tudi take, ki so nekako zelo, zelo prisotne. To v bistvu, to, kar sem zdaj dobil, je v bistvu na parih kvadratnih metrih ali pa malo več, no, tako malo ob gozdu travnika se da vse dobiti, no, se pravi, vse na dosegu roke, ne. Veliko je že na naših vrtovih, nekih zeli, ki so zelo dobre in zelo užitne, tako da v bistvu jaz bom danes kar vsako za sebe malo predstavil, nakratko, ko v bistvu imamo, sem premalo časa, to je taka tema, o kateri se da govoriti še pa še, ne. Z Darjo tam ponovat govorim en dan skupaj, ne, tako da pa še vedno se veliko ne zmenva, ne. Skratka, jaz sem pač povedal tiste rastline, ki jih jaz najbolj pogosto uporabljam. Tukaj je ta nabor teh spomladanskih zadev, ki se pogosto pojavljajo tudi na našem jedilniku, seveda, če smo odprti, ne, tako zdaj, ne. Ene si tudi malo vložim, ene si zmrznem, ene sveže samo uporabljamo, tako da to je to, ne. Tako da v bistvu je ena taka, ki je najbolj vsakdanja, je v bistvu čemaša, ne. Če imaš v bistvu tako prepoznavno postavo, da mislim, da ga nekaj posebej ne rabim predstavljati, ne, pač tukaj seveda vedno znova in znova poudarjamo, kako je važno nabiranje, ne, se pravi, treba je paziti, ne ga nabirati v šapih, se pravi, če imaš so listi, se pravi, prvo kot prvo je, ko ga date
roko povohate, jasno, da je počasno vonj okus. Potem posamično rastejo listi na steblo in če ste malo previdni, mislim, da se ne da zamešati, no, z nobeno drugo rastlino, ampak pač malo dobro prepoznavati, malo pogledati, kako in kaj. Ne. Se pravi, pač uporaba čemaža je tako zelo, zelo široka, da od juh, kruha, pač jaz v bistvu ga spravim na tak način, jaz nekako ga spravim čemaža tako, da ga bom pa začet celo leto skoraj, da ne. Oziroma se nekje do pozne jeseni, ker je pač tukaj prijedna ta aroma od čemaža, ne. Da ga nekje uporabljam, ker do konca jeseni v bistvu sploh pri te naši juhi, jaz kuham oziroma jaz kuhamo juho, ki ima vse 15 različnih divjih zelišč. Ne. To je pač neka naša ta hišna prepoznavna jed, po katero kuhamo celo pomlad in poletje, pa še v jesen gremo z njo. In če imaš eno od ključnih sestavnih delov te juhe, jaz zmiksam z malo olja, pa dam zamrznati. S tem ga ohranim absolutno barvo, okus in vseeno. To je pač nekak tista najbolj pomembna stvar, ne. Se pravi, okus in barva ostaneta zelena. Dokler je, ne. Tako da pač jaz ga na tak način ravnam z njim, je pa res uporabim za njoke, za omake, za res tako ena bolj uporabnih stvari. Kar se tiče divjih stvari, pa v izobilju ga je za stonje noro, res dobro. Zdaj gremo naprej. Bom šel naprej kar za eno rastlino, ki je v bistvu, zdaj ne vem, če poznate divji, se pravi divje špargle, mi imamo tle, mi divjih špargle nimamo, pa divjih hmel. Divjih hmel raste načeloma po celi Sloveniji in je izjemno, izjemno okusna zelenjava. Ena prvih, zelo idealno velik, da se ga uporablja. Zelo podobno kot divje špargle, s tem, da jaz, če imam na izbiro divjih hmel, pa divje špargle, se odločim vedno za hmel. Meni ima bolj prijeten okus, malenkost manj grenek, skratka, tako zelo, zelo, zelo prijetna divja rastlina. Najdete ga zelo pogosto ob Savini, skoraj vse posod raste, v grmovih. Prepoznate ga od davč najlažje, tako, ko boste videli nekaj, kar raste, take tanke, od lanskih let je ostale, v bistvu take posušene tanke vejce, tam bo to najdel zelo mlade, bogate, debele poganke. Uporabljate isto recimo, kot je špargle, za vse vrste testenin, rižot, jajca, kombinirite ga, se pravi jajca, skuto in tako naprej. Termična obdelava naj bo ultra kratka, ne? Se pravi, tale del jih imel rabi par sekund toplote in to je to in potem ga bote ohranili z okusom in z vsemi snovmi in takšnega kot je. Če bote dolg kuhali, večina vseh teh rastlin, mislim, da kar vse ne prenese dobro toplote. Se pravi, če maše dobro prenaša, mislim, prenese toploto, tudi del jih imel jo. Tako da na tak način ga uporabljate. Gremo naprej. Gremo jaz kar po vrsti tiste, ki so zelo v bistvu najkrajši rok uporabe imajo, v bistvu, ki so zelo pognale in tudi niso dolg. Se pravi, eno od teh rastlin je česnovka. Se pravi, še ena rastlina, ki je česnost okusa, drugačen česnost okus ima, kot ga ima pa recimo čemaž. Zelo ima prav lepe cvetove. Malo grenek, prijeten česnast okus. Surova, isto v juhah, omakah, zrežete, date noter, lahko samo listke, takale, vršičke, recimo, date v solate noter. Skratka, zdele je idealno. Raste ob gozdu, ob Savini, po teh cvetovih ga bote prepoznam. Rastlina zraste nekje do višine, kaj pa se vem, tanko je zelo lepa, tudi nekje do 40 cm. Takole lepe liste. To je to, česnovka. Naslednja, ki je zdaj zelo aktualna, je kurja črevca. Okay. Se pravi, kurja črevca verjetno vsi poznate, oziroma navadna zvezdica. Ne? Najbolj pogosta plevel na vašem vrtu. Zelo, zelo dobra. Zdaj že sicer malo velika. Najboljša ona, ki pride ven, oziroma taki mladi listi, pred cvetenjem.
Odsvetujem termično obdelavo, ker je zelo nežna. Prijetnega mineralnega okusa, dobro, se tako del rastline so pogosto, se na ta povrh vsega še niti ni grenka. Ne? So tako zelo prijetna, date zraven solate, zraven motivivce, ki ga nabirate, še to zraven naberate, ko je bil in tako naprej. In ta kurja črevca oziroma navadna zvezdica tako res uporabna, kamerkoli bo to dal, ne bo nič narobe. Ker je tega blaga okusa, zelo prijetnega, če še niste probali, pejte zdaj na vrt, pa boste videli, da je super. Spravo, ta je, v bistvu, se načeljamo vse te rastline, ki jih imamo, so čez celo leto na razpolago, tako, ampak ta navadna zvezdica zelo smodanska, super, pa zelo mi se kar malo niče spoliti, potem na jesen pa spet lepo začne rasti in je taka spet bogata, sočna. Tako da to. Evo še enkrat pokažem, sigurno poznate. Gremo naprej. Gremo naprej. Aha, tole. Ta je zelo zanimiva. Brstična konopnica. Ta pa raste, da ne bo koga zmotili tole rumeni cvetovi. Se pravi, cvetovi so beli ali roza. Da se malo vidite, da so beli, ampak upam, da vidite. Roza. Listi. Konopnica. Ne? Brstična konopnica. Tam je pa ta zelo, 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 zelo gorčičen okus. Potem pa še naredi na take brstiče. Zelo lepe se pravi, cvetovi so seveda tudi za jest. Dobro zgledajo, pa za jest so. Vse te rastline, ki so mlade, napravo, se pravi, zelo, zelo idealno za nabirati. Oziroma, tale brstična konopnica je že zdaj malo velika, ampak na tak način, ko boste zelo videli po teh cvetovih, pa po teh listih jo boste tudi najlažje prepoznali. Jaz jo nabiram malo prej. Leto sem jo veliko ložil, upam, da bo uspel. Tudi jaz eksperimentiram veliko, ker literatura na to tematiko obstaja zelo mala. Ne? Zelo malo literature, se pravi, sploh kar se tiče receptov. Se pravi, rastline so, vemo, katere so užitne, ampak na kak način jih pripraviti, pa običajno zelo pogosto so neki namazi, neki s krompirjem, neki skuto in tako naprej. In potem naprej kreativo je treba pa sam palat. Potem pa ta naredi, recimo ta brstična knopnica, naredi pa takale brstiče, ki so zelo okusni. Take precej pikantne, gorčičnega okusa. Super za začinjanje, kakih tatarcov ali pa kaj tazga, drugače pa take listi spet v solati, spet v testeninah, vse te stvari jih lahko uporabite, skutini, njoki, take stvari. Spet kratek čas obdelave termične, pa je ok, nič ne motijo pretirano, več termična obdelava je v redu. To je to. Evo še enkrat. Gremo naprej. Evo. Popki ivanščice, se pravi marjetice, ko naredi popke. Čist drug okus. Težko ga opisati, ker ga treba sam probati. Pravi tako ali mladi, ki so zdaj, je v bistvu z lahkoto cel za pojesto. Še ena stvar. Takole zadeve so super za cvret. Če date v tempuro jih, jaz tudi to počnem, se pravi v tempuro pomočiš našo fritezo, zelo hitro cvrto in potem je tako. In tako načeljamo, da vse, kar je s fritezo, je dobro v osnovi, ampak so te dio rastline tako zelo dobro pašajo skupje. Ne? Da se jih tudi recimo, če slučajno kak vegan ali pa kaj tazga, se takali popke malo popražijo na malo olivnega olja, pa se uporablja kot neki veganski ocvirki. Zelo, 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 zelo fajn, zanimiv. Drugač pa uporaba ko divji špargli, ko divji hmel, tudi stembla so štetela mlada, zelo užitna, zelo dobra. Ja, pa še te popke se da tudi vlagati, recimo. Ne? To, če ima kdo volo ali pa kaj taga, se nabirajo, pa se vložijo in se potem začne celo leto. Ja, to je to za enkrat. Evo, gremo naprej. Tega je dosti. Aha, to je zdaj gre čist proti koncu. Bom kar tole dal. Se pravi, naslednja, ki je vijolica. A ne? Se pravi, vijolice so užitne. Mi, tako, ko je delamo sladoled iz vijolice. Ne? Se pravi, recimo pač tako zdaj brutalno veliko okusa nimajo. Ne? Se pravi, so
blaga okusa, ampak če jih je pa veliko, pa kar dajo okus vsebe, pa dajo lepo vijolično barvo. In mi delamo sladoled iz vijolic. In je super, lepa barva, pa prijetno okus. Res je tak malo travniški zelen, tudi okus, ker jaz tudi zelen okus dojem, ne samo, da je zelena barva, zelen je tudi okusa. Ne? In prav lušten. Ali pa pač damo jih beljak pod cukr, pa jih potem posušimo in pride tako zelo lepo na sladicah, taka hrustlava roža, ki smo jo sami pripravili. Tako da, je čisto ok. Pa trobentice itak verjetno vete, da so zajeste. Ne? Sam so zdaj proti koncu. Gremo naprej na... Aha, no, če bomo šli kar na tole. Evo. Pokalica. Zdaj je perfektna. Pa dobro, sej, mislim, moramo se zavejati tudi ostale stvari. Vse te rastline, oziroma ne vse, vse ne, veliko od njih je pa zelo dobrih čez, se pravi, čez celo leto. Ne. To, ko se pokosi, ko novo zraste, je običajno še boljša, isto dobra kot prva. Ne. Tetla pokalica v Italiji tudi na tržnici se kupuje, oni jo gojijo in jo prodajo, na pri nas pa po travnikih raste. In je za ston, itak je vse za ston, kar imamo danes tle. Zelo prijetnega okusa za solate, recimo, ne vem, Italijani mogoče, mislim, ne mogoče uporabljajo to v testeninah, spet na hiter v solatah in tako naprej. Ni tako pikantna, kot je rukola. Zelo blago okusa. Listi so pa kar precej mesnati. Ne? Ena rastlina zelo podobna, sicer ne vem, kako se reče. Ima širše liste. Ne vem, če je užitna, ne? Ona ta druga, ampak malo si tudi pogledate po Google, da bo to točno videli. Cvetova ima značilna ta pokalica, ampak je res, res izjemno prijetna za jaz. No? Ena bolj prijetnih divjih sestavin. Tako zelo nežna, blaga. Je super. Naprej, evo. Kislica. Vse te kisle zadeve z narave so meni zelo, zelo, zelo ljube. No? To moram reči in jih veliko uporabljam. Recimo, kislica je ena od sestavin, kaj je pri nas vsak let na jedilniku, zaradi te kisline njene. Ne? Se pravi, zdaj ta prva gre zelo hitro v cvet, noč kudva, ko se treba pokosi, nova zraste, je v bistvu še boljša. To je v bistvu navadna kislica. Značilnosti njene tako tek verjetno poznate. Ne? Po travniku kisla je zelo. To dobro se kombinira z mlečnimi stvarmi, a ne? Delamo iz nje sladoled, delamo iz nje kreme, pa na kote in tako naprej, ampak ena stvar je pomembna, ne jo termično obdelovati. Kislica, če se termično obdela, sicer ohrani okus, barve pa absolutno nič. Ne? Zelo hiter, čim gre na zelo natančno temperaturo, pri kateri se to zgodi, ampak jaz jo vedno dodajam v hladne stvari. Ne? To, če delam sladoled, se pravi sladoled se skuha, ne? Ohladim osnovo in potem dodajam kislico noter, zmiksam pa predsedim, se pravi, da ni nit. Kislica je krasna, za panakoto, če boste naredili z njo, ampak ne dodajam, da je vročo smetano, ne? Pa te videli. Zdaj, te kislice, vse, ko so dodzorni, tudi vsebujo oksalno kislino, ker pač, ne, vsem tudi dobim kdaj vprašanje, kaj je s to kislino. Zdaj tako, po informacijah, ki jih imam, pa po vseh pogovorih, ki smo jih imela z Darjo, tam kar tudi izobraženo v tem smislu pravi, da je nemogoče pretiravati za to oksalno kislino, ker ne moreš enostavno te rastline pojesti, koliko malo vsebujejo te kisline noter. Ne? Se pravi, da po mojih informacijah je to zelo davče od tega, da bi lahko bila škodljiva. Ne? Tako da to je to. To v kislici, v prvi kisli zadevi, ki jo imam danes. Ne? Ta v bistvu tudi nekako, mislim, da najbolj prepoznavna. Bom kar nadaljeval za kislimi stvarmi. To je pa, evo, japonski dresnik. To je v bistvu zelo perfektna velikost. A zelo bo počas pršo ven, bi že, ampak ga je zelo tatle mraz malo stavo. Izjemna rastlina, invazivna, ni zaželjena pri nas, raste pa obsavinje. Ne? Se pravi, vse posod obsavinje je, to so te velike rastline, ki so, ki začnejo rastiti, ne vem, po mojem, da zraste 10-15 cm na dan. Tole so zelo poganki. Krasnega okusa,
mi jih tudi spravljamo, da jih uporabljamo čez, bom rekel, čez celo leto, ampak nekako čez poletje, ki je taka, to, ta kislina od tega japonskega dresnika je neverjetna, neverjetno prijetna. Zelo mesnat je, se pravi, samo kar precej, je pa dobro lupiti. Ne? Se pravi, jaz to lupim in potem to uporabljamo. Ne? Zdaj, lani smo tudi, seveda, je nekako sezona tega japonskega dresnika zelo kratka. Ne? To zelo, ko pršo ven, bo nekje 14 dni, 3 tedne, se ko bo dal nabirati in pol konc z njim. Se pravi, v teh tudi ga uporabljamo za hladne predi, pa tako naprej, nekako naprej. Zanimiv okus, ne? Se pravi, to je, ko bi križil blitvo, peso, pa kiselca. Tako te, vse te tri okusi so tlele noter v tem japonskem dresniku. Hrusta, noro. Mene je zelo všeč, pa še zelo zdravje. Strašno blinka antioksidantov in tako naprej. Mislim, da so tudi neke zelo znane kapsule, ki jih prodajajo zdravilna iz korenine japonskega dresnika. Ali pa ne vem točno zelo, kako se jim reče. Ampak so tako zelo, zelo cenjene, precej drage, zraste vam pa japonski dresnik, tako vse pa so ga imate. Tako da, evo, letos ga lahko naberate, malo pa malo sprobate. Potem gremo še pa na tretjo kislo stvar. Men zelo, zelo spet, tako sem že prej povedal, zajče detla, a ne? Se pravi, vidite, ok, zajče detla, to je pa v gozdu raste, a ne? Značilna je po teh rdečih stebelcih, pa po zelo okusnih listih. Mi pripravljamo vsak let kakšno sladico, ki vse prihaja z gozda, a ne? In to nikoli ne manjka. Tudi ne manjka, pr, v bistvu to kislico zelo pogosto uporabljamo pri vseh, divjačinskih jedeh. Ne? Ne bom rekel pri vseh, no? Tako da se ne preveč ponavljamo. Ampak raste tako, zdaj je najboljša, ampak raste potem celo leto, zadostjo je, tako nikoli ne zmanjka. Izjemna, izjemen okus, pa izjemna kislina. Vse te stvari tudi mi, recimo, da domeščamo japonski dresnik, ta zajče detla, tudi ono kislico, namesto limonivih sokov in tako naprej, ker mi pač limona nijemo. Tako da se pa poslužujemo takih kislin, ki so v naravi. Ok, gremo naprej. S kislimi stvarmi je zdaj to zaenkrat. Evo, še ena zelka je zelo pogosta na vaših vrtovih. Regačica. Takala mlada je izjemna. Res, res, res dobra. Taka večja je pa ok, zakuhati še vedno, jaz v juho jo vedno devam, tudi tako večja, me nič ne moti velikost, medtem, ko takali mladi listi, oni, ki so še svetlo zeleni, še malo skupi zaviti, spet čist nekaj drugega. Če termično obdelujete samo par sekund, ali vroče vode, ali masla, ali nekaj tazga, pa tako je pojete, neverjetno dobro. Sor je bolj intenzivno, je malo bolj mineralno okus, ampak super. Gremo naprej. Še za eno rastlino, ko mislim, da bo vas bo zelo zanimala. Še kar stelem. Je tudi zelo, zdaj je optimalno za nabirati lipovi listi. Ne? Se pravi, bukovi, lipovi, hrastovi, brezovi listi, vsi so zajesta. Ne? S tem, da kulinarično gledano so lipovi davč najbolj dobri. Tudi mladi lipovi listi, mehki, ker buko je vedno žvečilo, pa vedno je grenek. Je užiten, ampak ni zanimivo. Brezov je kar ok, ampak res mlad, ampak tako tako. Hrasto je pa itak zmeri grenek. Ampak je užiten. Medtem, ko lipa, v solate, take stvari, super. Res dobro. Pa pa litak za cvetove, pa naravno razlagam to pa verjetno, tako vete, kako je s cvetove lipa. Tako da evo, lipovi listi, užitni, super dobri. Gremo naprej z kar Armanom. Ne? Arman je, tudi verjetno prepoznate, ne? Zdaj tako, pri Armanu je, Arman je pa zelo grenek. Ne? Se pravi, zdaj pa mladi listi so, super. So grenki še vedno, kombinirati z jajcem tako naprej,
Pri nas doma, vem, se spomnim, ko sem pač bil še otrok, so pripravljali jajce z rmanom. Se pravi, te stvari so super za take stvari, drugač pa za mešanco. Ok, ena rastlina samo uporabljam, ampak rmana redko kdaj sam ga uporabljam, pogosto ga kombiniram še s čim drugim, a razen takole mladem. Hribam gre, meso gre, v bistvu gre vsem. Tako prav uporabne. Ko pa zraste, ko je pa star, je pa ekstremno grenek. Tam je pa že bolj zahtevna uporaba. Tudi ta surov super za jest, on pa ni. On je pa preveč grenek. Se ga nada, ni užiten, za skuhati pa kombinirati z juhami, pa tako, kaj jaz delam, je pa tudi vredno. Tudi ta grenkoba, jaz osebno imam zelo rad grenke stvari. In se super poda k tem jedem. Potem gremo naprej na, da nisem uspel dobiti, dežen. Navadni dežen, norjaški je stropen, ta pa ni. Ta je pa krasen, ta je pa mogoče malo podobnega okusa, kot ragačica. Ma niti ne. Se pravi, tudi eni deženi so, ki so res na take mokri podlagi rastejo. Ima tako taka debela stebla, kot na rabarbara, taka bolj tanka. In ta stebla so super dobra, res okusna. Malih morate dati na maščabo, zapravo treba jih vlupiti, ker imajo običajno vlakno noter. Vedno, neobičajno, vedno imajo vlakno, tista vlakna treba malo vbedegnuti. Zrezati pa malo na toplato, kakšno maslo po tvojem zelo koristi. Res čist nova dimenzija okusa. Listi pa tudi podobno kot ostale stvari, termično obdelava jih ne moti. Sorovi, ta dežen ni zajestno. Je kosmati list in tako naprej, kar tako zahteven, tako da jaz ga vedno termično obdelam. Nikoli ne jem sorovga. Potem naprej imamo, že bomo kar s tom. Se pravi, jaz navadne koprive sploh nisem nabiral, jaz sem samo v bistvu to mrtvo koprivo nabral, se pravi, vse vrste koprivo so užitne. Katera kol kopriva je ok. S tem, da tako, pač sama, se pravi, navadna kopriva je v bistvu ena najbolj uporabnih rastlin v naravi in se tudi nekako uporablja količinsko največ. To verjetno poznate kot špinača, zmiksana, juhe, kreme, v glavnem vse. Jaz moram priznati, da okus mrtve koprive samih listov mi ni všeč in jo ne uporabljam, ker mi je malo moteča. Medtem ko cvetove, pa to pa uporabljam, ker so lepi, pa v bistvu precej neutralnega okusa. Listi pa nekako meni sedaj, nismo si najbližji z njimi. Tako, gremo naprej k, evo, še ena zelo zanimiva rastlina, tropotec. Tropoci so vse vrste užitni, je pa njihova spet stvar ta, da so grenki. Mladi so ok, starejši so grenki. To je pa ena zelo zanimiva stvar, ne vem, če poznate. Se pravi, popki. Preden zacveti, tukaj imam enega tako, ki že zacel, ta ni ok, ta ni za jest. Takle mlad. Če še niste probali, probite, bote videli, da je skor nek gobe, ki bi imela tukaj okusa po gobi, ki ima pa cveto trpaca. Prav neverjetno, koliko je en takle mlad, niti ni pretirano grenek. Kombinira se zelo, zelo zanimivo, to je mislim tako, spet za take vegetarijanske oziroma veganske ocvirke se da s temo narediti. Zjačko z, ne vem, mislim tako da stvari, rižoto, testenine, tole noter proti koncu je krasen. Tako da to, gremo naprej. Se pravi, aha, tale. Ta je spet ena zelo zanimiva stvar. Strašnica. Ni tako strašna, ko ima strašen ime. Evo, tle jaz skupaj izlagam. Ima pa strašen zanimiv okus. Mladi listi se že tudi tam na potojini že gojijo in jo prodajo za restauracije. Tako, gurme restauracije. Mi imamo spet srečo, ker okrog nas se posod raste. Da nabiramo. Okus ima po kumarah. Neverjetno okus po kumarah. Ljudje težko verjamejo, ko to probajo, kako ima lahko te rastline tako zanimive okuse, koliko je to pester nabor enih različnih okusov.
Mladi listi strašnice so strašno dobri. Gremo naprej. Tole je tudi ena zanimiva stvar. Ker ne vem, če poznate. Evo, mačehe, ne? Se pravi, cvetovi mačeh so izjemno okusni. A ne? Zdaj pa, zelo počasno sezona mačeh proti koncu in mi imamo okrog gradov vse posod nasajenih, vse kup mačeh in jaz vedno tik preden je se pravi, zamenjamo z rožami, ki so za polet pa jesen, cvetove vse porabim. Odlični sorbeti so iz tega. Res okusno, v bistvu se je žlahti za vijolico, ampak s tem, da je to bolj okusno. Paste, da ne bo tako škrpljene, pa tako naprej. Ampak pač mi na gradu jih sedimo, vemo, kakšna so, nač jih ne vemo s čim umetnim, nač jih ne špricamo in je zadeva uporabna. Super uporabna. Zdaj pa še imamo mi, še imamo tole. Tole je tudi ena taka precej zanimiva stvar. Plešec. Se pravi, raste pa vse posod okrog njih vrtov, pa pogost. Uporabni je tale vršiček. Izjemno prijetnega okusa. Stembla so trda, stembla so neužitna. Te listi, dokler so taki mladi srčkaste oblike, izredno dobri. Najbolj surovo uporabljati, noč jih termično obdelovati. Zato. Potem pa imamo mi še, v bistvu mislim, da sem zdaj jaz čist proti koncu. Vem, če sem še kaj pozabil, ne, mislim, da nisem nič pozabil, razen ene, ki pa je v bistvu, mislim, da najbolj uporabljena rastlina pri nas, sem rekel. A ne? Zdaj tako, jaz uporabljam, mislim, vršičke so čisto ok, a ne? Tukaj so taki mali, ampak se nič kaj pretirano ne ukvarjam z njimi. Jaz, kar sem rekel, veve uporabljam. Sušimo, pečemo, miksamo in začinjamo s tem. Sladke, slane, v bistvu to je neka začimba, kaj bi rekel, pač ne vem, pri nas ni menija brez smreka. Se pravi, na vsakem meniju, ki je, je vsaj enkrat na menijo smreka. Še bolj, če je dvakrat, me nač ne moti. Je nekak... pa ne bom rekel, ni nas zaščitni znaka, ne? Ampak je tako prijetne arome, kada pa smo rekel, oziroma iglovci, bor, borove vršičke smo lani vlagali, storže smo vlagali, smo rekel, delamo olje z nje, mislim, okus smo rekel, mi je prav neverjetni, oziroma iglovce v žitnih mi je neverjetni in jih res veliko uporabljamo, za sladkem gre izredno fino skupi. Za slanim, divjačina, neverjetni. Tudi z morskimi stvarmi grejo. Ne? Mi imamo ono jed, smo imeli, zdaj pač nijamo, v bistvu gambere, pa bor smo skupaj kombinirali, neverjeten. Postrv pa bor, oziroma sem rekel, tako, res to so divje kombinacije, ki se jih res da dobro kombinirati. Ne? Da vidim, če sem še slučajno, jaz kaj pozabil, ne, ampak to je to. Jaz mislim, da kar se mene tiče, je zdaj nekak predstavitev teh rastlin, ki sem jih nabral danes, je to to, zdaj pa, če so kakšne vprašanja, so dobrodošla, z veseljem odgovorim. Hvala, Marko. Ja, moram reči, kar nekaj ljudi nas je danes spremljalo, tako da hvala vsem, ki ste z nami. Sta pa za enkrat se pojavili dve vprašanji in sicer gospa Maja sprašuje za mlade lipove liste, če jih lahko v solati jejo tudi otroci. Zdaj tako, z Darjem, ko sodelujemo, ga pogosto tudi sprašujem, če so katere rastline pogojno užitne, ne? Ker vemo, da v naravi so določene stvari pogojno užitne, ker ima določenih stvari preveč. In pri lipi apsolutno ni poudaril ni česar, da bi lahko bilo, ker v bistvu iz tistih rastlin, ki bi bile lahko pogojno užitne, tako naprej sploh ne uporabljamo oziroma sploh ne predstavljamo, zaradi tega, ker je prenavarno. Ne? Se pravi, pač ključno pri uporabi divje hrane je to, da morate točno vedeti, kaj nabirate. A ne? Se pravi, tukaj ni eksperimentov, nikoli
če ste v dvomih, ali na strani rastlina prava ali ni ta prava, kar rečete, da ni ta prava, jo ne nabirite in jo ne uporabljite. Pozanimite se o njej, pogooglite, vprašajte, šele ko ste prepričani, uporabljite. Pri lipovih listih absolutno ni izpostavo čisto štazga, da bi lahko, oziroma da bi lahko bilo nevarno za otroka. No? Se pravi, pač tudi moje otroci so, tudi jaz sem otroke in vse, kar sem danes predstavil, tudi moje otroci jejo, to je meni osnova. Se pravi, jaz itak vse sprobam, vse, kar upam dati svojim otrokom, upam dati tudi sam svojim gostom. In to je to. Absolutno nobena stvar ni pogojno in dvomljivo užitna. Recimo zanimivo je zelo, pa če jaz gobe enostavno nisem osvojil in poznam zelo mali repertoar gob, ker se jih bojim. Se pravi, vse, kar sem vam povedal, sem na zihar, 100% da je ok. Rastline so užitne, niso pogojno užitne in nobeno od teh rastlin, mislim, da nobeno ne mora tako pojesti, da bi lahko snovi, ki so noter, škodovale zdravju. Ok, hvala. Oziroma, v glavnem koristijo. Odlično. Zdaj so se vprašanja kar usule. Gospa Sonja sprašuje pri strašnici, ali si to predstavljal veliko ali malo strašnico? Mala strašnica. Mala strašnica. Ja, ja. Ok, gospa Sonja, upam, da ste dobili odgovor. Gremo naprej. Tudi gospa Marija sprašuje, na kak način se smrekova veja pripravi kot začimba? Aha, ok. Ja, zanimivo, dobro vprašanje. Eterična olja, ki so v smreki, se vežejo samo na maščobo. Ona se pravi, kadarkoli, se pravi, pač ena od, se pravi, da povem, te igelce posušite in zmiksate in imate prah kot poper, recimo. Ne? V bistvu mi en način jih tudi zažgemo, recimo, jaz si damo pečico, tako da se spečajo in potem to zmiksam in v bistvu k poper zgleda, sam da je okus smreke, zelo blag, zelo se ga da dozirati. Naslednja stvar je, se pravi, vedno ne bo v maščobi. Jaz recimo, če delam sladico, ne, jo vedno je treba namočiti v, jo je treba dati, infuzirati v, se pravi, v maščobo. Se pravi, ali mleko, ali smetana, ali maslo, da se okus naveže. Se pravi, če imamo, hočemo smetano aromatizirati z smreko oziroma maslo, moramo prekuhati v tem. Se pravi, smetano zavremo, damo noter smreko, pustimo 15-20 minut, odsedimo smreko stran, smetana ostane okus noter, podobno je z maslom, skuhati je treba v maslu in potem se to maslo uporablja. Se pravi, kreaterično olje iz iglavcev se veže izključno na maščobo, parkrat se na eksperimente delo na vodni osnovi, absolutno nič ni bilo okusa. Oziroma zelo, zelo, zelo malo, veliko treba dodati. Tako da to je v bistvu najlažji način, prah posušene, zapečene ali pa v maščobi. Ok. Potem imamo naprej vprašanje od gospe Anke in sicer ali trpotčevi vršički, ko jih narediš kot ocvirki, kot ocvirke, tudi ohranijo okus po gobah. Ja, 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 ohranijo. To je res zanimiva stvar, ampak je treba res paziti, nabirati dokler ni gor nobenih cvetov. Se pravi, takale male črne zelo je idealno za to. Takale male črne nabirati in so super surovi, pa tako naprej je res zabavna stvar, neverjetno, kako ima gobo okusa. Okay. Ali pa odcvrti v tempuri so super. Še gospa Vlasta sprašuje, divjih mel, ko si ga omenil na začetku, se lahko uporabi oziroma uživa tudi surov? Lahko, lahko, ampak meni ni prijeten. Lahko kamo crovga jete, ampak je tako, meni je fino, čist malo termično obdelano. Se pravi, tako bi delalo mešano jajce z njim, samo vržete, ne vem, na maslo, ali pa na mast, ali pa na olje, kar hočete. Čist malo natopili jajce, čest in to je to. Mal je takšnega kosmatega okusa. Ne? Drugače pa normalno, čist kamo crovga, ampak veliko se ga ne da pojesti. No? Crovga veliko ne gre, med tem, ko termično obdelam ga, pa kamo, kakor hočete. Ne? Okay. Samo da noto zdaj hmelišča uničili. Ta hmel ni iz hmelišča, ta hmel je z narave, skozi divine, tako da to je pa krasen. Ja, ne zdaj po savinski. Tako, prosim, ne, da me ne bo kdo lovil. To niti slučajno ni hmel iz hmelišča. Ok, potem, to si že sicer mislim, da povedal, ampak še enkrat ena gospa sprašuje, divjih mel, si rekel, raste ob reki, a ne? Uh-huh.
Kako ga recimo prepoznati, če še enkrat lahko to poveš? Okay, se pravi, najlažje ga najti, se pravi, ko ga iščemo, jaz mislim, da ni nobena rastline podobne divjemu hmelu. Se pravi, čist hmeljaste listama, iste kot on hmelj v Savinjski dolini, to je prva stvar. Druga stvar je, to je plezavka, ne? Se pravi plezavka in od lani so ostale posušena stebla hmelja. Tam ga boste najlažje najdeli. Se pravi, to je to. Zdaj so pa poganki, sam razmišljam zdaj, če je, s čim jih je možno zamešati, ampak mislim, da ni. Jaz mislim, da ni podobne rastline, ki bi bila podobna in ki bi bila strupena. Mislim, da skoraj ne mogoče. Zelo podoben je, se pravi, zelo. Svet ni tako zelo podoben divjim špargljem, ampak tako, malo so taki hrapavi stebla, debela, kaj bi rekel, tako, pač, tudi različno so debeli, recimo eni so tvaki zelo sočni, zelo debela, kaj ne z mezinc, ne, ampak tako polovico mezinca, debela stebla, tisti je zelo sočni, zelo dober. Tudi oni tanki so v redu, sem običajno bolj suhi. Ne? Zmeri naberite uporabanje od trenutka naprej, ko se odlomi. Isto, kaj recimo, kaj beluši, ne? Tam, ko se odlomi, gor je uporaben, dolje zanoč je vlesenev. Isto se pri tem dogaja. Vse, če tukaj vidite, res težko zamešate. Aha, še ena stvar bi mogoče izpostavil, ne da delam reklamo, ampak tudi jaz sem začel z knjigo Divja hrana od Darija Cortezeja. Teh dve knjige je to, kar sem danes povedal vse noter in še veliko več. Zelo uporabna stvar, ker je knjiga pri nas napisana v našem okolju, zelo realne fotografije, da se ne morate zmotiti. Jaz sem to kar dolgo uporabljal, samo to, no, vse pravim, odkar pa ga poznam, sem že nekaj tuje literature nabavil tudi, ampak v bistvu niso boljše od te. Zelo jasno napisan, kdaj raste. Tudi uporabljam, tudi recepte ima noter, sicer tako zelo preprosto, pa tečno robe, super so, predvsem pa da se prepoznati rastline iz njegovih knjig, to je najbolj ključna stvar. Ker so zelo realne slike, fotografije. Tako da to je to. Ok, zdaj si odgovoril že nevede tudi na eno vprašanje drugo in sicer na gospa je vprašala, če je kakšna kuharska knjiga, ki bi jo priporočal. Zdaj priporočil si ti dve od Darja Cortezeja. Tako je. Jaz sem vmes preveril, pač profesionalna deformacija. Imamo jih v knjižnici obe, tako da pridite si jih posoditi. Ja, ali pa si jih kupite. Pa še mogoče ktira druga kuharska knjiga, ki bi jo priporočal? Ma ne, jaz sem se s tem, jaz še imam nekaj drugih, ampak se pravim, Dario, jaz, lahko da še kdo drug, da se ne bom kaj narobe povedal, ampak jaz ne poznam nobenega drugega, ki bi iz kulinaričnega vidika imel kuharske knjige v slovenskem jeziku. Imam tuje, teh je kar dost, ne, ta Wild Food, pa ne vem kaj, Food for Free, ne vem, jih imam cel kup, ampak niso boljše od te. Se pravi, ne vsebujejo, zdaj pa problem je tudi, recimo, če knjiga izvira iz Amerike, iz Anglije, so notri rastline, ki pri nas ne rastejo. In je tako kar, in je potem tako že polovica, pa ne, polovica ni, ker je še vedno več, tudi podobne majoni, ampak tukaj recimo ta v slovenskem prostoru napisana slovenskim jezikom, jasno, nedvoumno in je zelo uporabno. Na kuharskih samih receptov za divjo hrano je pa zelo, zelo malo. Potem pač je to so nekako te avtorske ideje, oziroma pač na tak način se jih vedno da uporabljati. Listi, ki so mladi sveži v solatah, v testeninah, potem one rastline, v rižotah, se pravi, neka splošna uporaba za skutinimi namazi, recimo te zeliščni siri, to vse gre. Super. Še dve vprašanji bomo vzeli, oziroma smo jih že vzeli, ker se počas približujemo tudi koncu. In sicer za konec dva gospoda. Gospod Peter sprašuje, kdaj se odločiti za termično obdelavo neke divje rastline oziroma nekega divjega zelišča in v kakšni meri ta termična obdelava spreminja okus? Aha, ok, to je pa tako vprašanje, na katerega bi lahko odgovarjal kakšno uro, ampak bom malo hitrejši. Se pravi,
Rastline treba malo poznati. Ne? Se pravi, ko rastline spoznate, jih pač probate. Vsaka, ki smo jo danes predstavili, so rova užitna. Ne? Ampak ena so, se pravi, užitno ne bo škodila našem zdravju, ni pa dobro. Ne? Recimo, tle imam dežen. Ta surov ni užiten. Res ni dober. Da se ga jeste, ampak ni užiten. Se pravi, v tem primeru ga treba termično obdelati. Ne? Tropotec je recimo sam po sebi zelo grenek. Dvojim, da bi kdo sam ga jedel. Ne? Se pravi, se uporablja kot neka začimba v kombinaciji še z ostalimi. Enega sem pozabil, zelo sem videl to rastlino. A sem jo? Mislim, da je nisem. Zelo bom še predstavil. Se pravi, te kisle zadeve, japonski dresnik, kiselca, jih nikoli termično ne obdelam, ker zgubijo absolutno vso barvo, pa ne želim, pa je tista rjava neužitna, neprijetna. Rastline treba poznati malo in potem se odločiš. Neka ta pokalica, krasna, surova ali pa malo v testeninah. Tako ene so zelo uporabne na večjih stranih, ene nojno termično obdelati, druga je pa kar fajn netermično. Recimo je ta navadna zvezdica oziroma kurečevca je netermično obdelati, surova najboljša. Tako da to je težko. Jaz bom še sam tole predstavo. Sam predstavo jaz divi. Je pa verjetno, sem tukaj še jaz dodam, najboljš probati pa videti, kaj je ta, kaj ti ustreza. Ne? Tako. To je to, ključno je, to, kar sem hotel povedati, treba jih je poznati in potem, ko prepoznaš eno rastlino, če ti surovo še kar surovo uporabli, potem je to lahko, kako da dodaš in hitro vidiš, kaj ti je, pa kaj ti ni. Tudi vsak ima malo svoj okus, tudi to. Ta rastlina je zelo pomembna v meni. To je pa divi pastinjak. Divi pastinjak. Listi se držijo stebla, to je zelo pomemben. Se pravi, list se absolutno drži stebla, oblika je takih listov, okus tisti, ki poznate pastinjak, absolutno okus pastinjaka, neverjeten, jaz delam maslo iz tega, vedno v juhah, vedno v vseh teh trh, izredno, izredno, izredno lep okus. Trgite list, ena lastina je ful bom podobna, jaz ne vem, kako se je reče, ampak ni stropena, ampak je brez okusa. Ta divi pastinjak je pa izreden, po vseh travnikih raste, probite ga, boste videli, noro, dobro. Ok, in pa še čisto zadnje vprašanje. Gospod Tadej sprašuje za japonski dresnik, ali se ga da zmrzniti, ali se ga priporočljivo kako drugače konzervira? Ne, jaz z japonskim dresnikom eksperimentiral zadnje par let. Najboljš se mi obnese zmrzen. Davč najboljš? Vlago sem ga, ne vem, kaj se sem delal, vse posod je zgubil okus in barva in tisto prvinskost. Lani sem ga prvič zmrznil, ali sem ga v bistvu kar zmiksil vsega, ko sem ga nabral, opravil lupo, zmiksil in mi je ostal par mesecev zmrzen, absolutno enako kus kot svež. Tako res noro, ful sem bil zadovoljen, tako da letos gremo spet tisto zgodbo naprej in potem ga pač uporabljamo za tist, kar pač želimo. Ok, to je bilo to. Hvala, Marko, za to res zanimivo predavanje. Jaz moram priznati, da ko sem razmišljal, koliko poznam teh spomladanskih divjih zelišč, sem rekel, ok, regrat, če imaš divje šparglje, pa se pa že neha. Tako da danes sem jih 19 novih spoznal, enkrat se lahko gremo pol tudi, kdo jih je več dan spoznal, mislim, da sem jaz zmagal. Ampak res izčrpno, poučno predavanje. Tudi hvala vam vsem, ki ste spremljali, ki ste aktivno sodelovali. Za nekatere, ki ste majčkan zamudili ali pa morali prej iti, povemo, da pač ta predavanja ostanejo na Facebooku, se pravi univerze, tako da jih lahko, ko prijete z roditeljskega sestanka, ko moče enkrat si zavrtite tudi z vsemi temi odgovori. Marko, še enkrat najlepša hvala. Počas se približuje končno trenutek, ko se bo tudi za vas v gostinstvu končala tale blokada. Jaz ti želim dober štart oziroma tvoji celi ekipi, dobro vizijo, dober razvoj naprej. Vsem vam, ki nas pa spremljate, pa tudi polagam na srce, podprite slovenske gostince. Dejte it ven, dejte si prvoščiti, dejte uživati in če druga ne, zdaj to famozno župo iz divjih zelišč morate iti probati, pa še vse zraven, kar pride pol pri pavusu.
Tako da, hvala vsem, ki ste bili z nami in se vidimo naslednji ponedeljek. Evo, še jaz, da se tudi zahvalim, ker ste me poslušali. Upam, da vas je bilo dost. Hvala, ker ste me povabili. Z veseljem govorim o stvarih, ker pač nekaj malega vemo o njih. Ne? Tako, res nekaj malega vidim, še koliko ne vem. Vsak let znova, ko se kaj naučim, to je zelo pomembno. Tudi moram reči, pač jaz tudi, ne samo, da pač, ni to modna muha, to je recimo v svetu kar tako na modna muha, ta del je hrana. Jaz se tem že dolgo uporabljam. Pa čisto vsaka naša jedna, naša medijna listo vsebuje vsaj eno komponento del je hrane. Tako da pač to je, tu smo nekako zvesti tej del je hrani, tako da res dejansko verjamemo v njo in se nekako poskušamo res čim bolj približati. Ne? Tako da hvala za poslušanje, hvala za vabilo, še boljš bi bilo, če bi se v živo videli, to je vedno najboljš, ampak dobro, tudi če je to, če za tako situacijo, tudi to je ok. Hvala vam. Evo, se pa vsekakor vidimo, kdaj še v živo, te povabimo, pa še kaj podemonstriraš in ponovimo oziroma nadgradimo to zadevo. Krasno, hvala. Lepo se najte vsi, srečno.